bi rekel, da je bila za nas tekma dokaj zanimiva, gledljiva za gledalce, temu, da je bilo izredno, izredno težko vreme, velika vročina, kar naenkrat v tem tednu. Enostavno mislim, da smo prikazali eno dobro, dobro tekmo. V prvem polčasu bomo dominirali, zadeli dvakrat imeli še nekaj priložnosti, v drugem polčasu rutinirano kontrolirali igro Triglava, potem še na koncu zadeli in mislim, da smo zasluženo danes osvojili tri točke. Čestitam Antetu in Muri na zmagi. Moje je bilo, da preštimam ekipo, mi smo imeli probleme, ker smo imeli tekmo v sredo. Fante spočiti, kot je Ante rekel, še dodatno tale vročina in poznalo se, da ni svežine, da nismo eksplozivni, da nismo agresivni. Kljub temu, jaz mislim, da smo tudi mi prvi polčas odlično odigrali, prijeli smo gol po naših napakah, po opozarjanju pod predložko in Pajić s 5 metrov takega igralca ne možeš pustiti samega v petercu, slabo posredovanje in 1-0. Kljub temu, da imeli so oni tudi prečko, ampak mi smo dobro stali na igrišču in potem spet zopet napaka in 30 metrov zadetek, to je nelogično, da dobimo take gole, to je euro gol, ampak je šla po sredini žoga in sploh naši ekipi, ki je utrujena, zmatrana, ker niso to pravi profesionalci, mislim, ker delajo in se pozna, pade dol. Drugi polčas smo poskušali vse, zmenili smo se, da gremo loviti ta zadetek priključitve, da damo na 2-1, nekaj smo poskušali, imeli kakšno šanso, pol šanso, ampak kljub temu Mura je bila nevarna, sploh vsaka žoga globinska na Fajića, ali pa ta malega Votriča, ko so nas razigravali, so bili nevarni maksimalno, imeli so tudi oni šanse veliko, tako da zaslužena zmaga Mure in mi gremo iskati točke doma zdaj po Celju. Hvala lepa, mogoče kakšno vprašanje. Zdi se, da ste se odločili pametno, da igrate, nekako zgledali, da se celo čuvate za tekmo proti Mariboru, se motim. Ne, to je mogoče zgleda tako, vsako tekmo, katero greš maksimalno, kateri dominiraš, malo si kdo zume misli, da igraš za pol moči, ampak mi pri sebi vemo, da smo dali maksimum cel, da smo še 100%, da smo garali za vsako žogo, ne glede na rezultat in potem nas je to privedlo do teh treh željenih točk. Igor Cele, športni direktor, je ponudil, podal odstop, igralce so se nekako postavili na njegovo stran, verjamem, da tudi vi komentar mogoče, je bila to tekmo tudi zanj, ali je to definitivno odstop, vi veste ne daješ? Ne, odstop tako vem kot vi, oziroma je bil ponujen, mi dva z Igorom sva dolgo govorila, sva se pogovarjala, enostavno danes je bil z nami na tekmi, kar je Fantom zelo, zelo pomagalo, mi smo kot ekipa, s športnim direktorjem, ki je tudi del strokovnega vodstva, tvorimo eno sredino, katera je zelo ambiciozna in seveda upamo vsi na to, da bo ostal in da bo se mogoče premislil. Tudi danes njegova prisotnost na našem tekmi nam daje slutiti. Kakšna je komunikacija, vaš pogled mi zanima, komunikacija na ravni športni del ekipe, pa tisti poslovne, da bomo predsednik. Jaz komuniciram z športnim direktorjem in to je moje delo, kako se pa stvari odvije v gor, pa ne mora komentirati. Igralci imajo še veliko volje, ali... Ogromno, imajo zelo ogromno volje in zelo ogromno ambicioznosti. Čast ponosne morale niste vprašljivo? Mislim, da ne, ker tudi za sami predstavim to dokaz vas. Podobno je pri vas, ne? Ja, isto, mi verjamemo, da bomo ostali v ligi in mi bomo igrali do zadnjega. Mi smo ujeli preključek, to je bistvo bilo. Mura proti Muri ni sramota izgubiti, igrajo enkratno, tako da mi bomo čakali zdaj priložnost proti Celju, upam, da jih bomo izkoristili in mi verjamemo, ponavljam kapapi, da to, da nam bo uspelo in jaz sem pripričan svoje fante in verjamemo, da bomo uspeli.